Lepo pozdravljeni v oddaji 7. V Indiji so zaradi prepovedane ljubezni dekle kaznovali z javnim posilstvom. Pozanimali smo se, kakšna je prihodnost jedrske energije v Sloveniji. 8. februar je Prešernov dan, ki je kulturni praznik. Na ta dan se spominjamo smrti našega največjega pesnika Franceta Prešerna. Posebno pozornost smo mu namenili v rubriki Znani ljudje. V rubriki Fotka tedna vas že čaka nova fotografija. Ostanite z nami. Iz Indije spet prihajajo pretresljive novice o množičnem posilstvu mlade ženske. Na vzhodu države, v vasi Subalpur, severno od mesta Kalkuta, je vaški svet 20-letno dekle obtožil nedovoljene ljubezenske zveze do moškega iz bližnje vasi. Naložili so jima plačilo kazni v višini 25.000 rupij, kar je okoli 300 evrov. Starši obsojenega dekleta kazni niso mogli plačati, zato je vaški svet ukazal množično posilstvo. This is common in villages and they have their own rules. Like it's what I was watching over this video, there is a court, kangaroo court, which I have never heard about. So it's their own rule, and that's, you can say, the lack of education and the power people have who are not educated. They have a power. So they forced the family, the girl's family, the boy's family, not to go to the police. They could not go to the police. This happens a lot. I have been watching these things and, unfortunately, this is happening in villages, not in cities. Na ukaz vaških starešin je dekle posililo 13 moških, zaradi česar je v kritičnem stanju. Nedovoljena ljubezenska zveza, ponekod v Indiji, za žensko pomeni javno sramoto, mučenje, posilstvo ali celo smrt. Because they think that they can rule a woman like this, like raping, because they can rule her like this. And as I told you, it's their own rule, it's their own mentality, what they think at that point of time, and they do it. It's nothing like, it's law there. It cannot be a law to punish someone like this. And it's not a punishment to be in love with someone. But then that is their own. And then they think if they will leave them like this, then someone else will do the same. So they give a punishment like this so that next time nobody will do the same, So to stop the next generation to follow this. This is what I am telling you about. Like, they don't want people to grow. They don't. If somebody wants to grow, they just stop like this. Okay. Lani oktobra so v istem delu Indije posilili nosečo najstnico in jo zažgali, ker je odšla na policijo. Primer je sprožil množične proteste v Kalkuti in New Delhiju. Indijske oblasti so zaradi povečanega števila posilstev kazni povišale. Težave se za prizadeto družino s tem še ne nehajo, tudi v primeru, ko se družina in zaljubljeni par s poroko strinjajo. There are cases where this forbidden love, they ended with honor killing. Like girl and boy, they got married and they end up killed by these persons. And their family, their girl's family and then boy's family, they went through a really bad situation because they were not allowed to buy the daily necessary things from the village's shop. They were forbidden, they were forbidden with everything. Daily uses things, nobody want to have relation with them. V Indiji je še vedno prisoten kastni sistem. To je zaprt sistem razslojenosti družbe, kjer višji družbeni razredi vladajo nižjim. Prehod iz nižjega razreda v višji ni možen. Položaji se dedujejo.
Vaški sveti, ki jih sestavljajo najstarejši vaščani, imajo pomembno vlogo v družbenem življenju podeželja, predvsem na severu Indije, in pogosto kaznujejo moralne prekrške. There are different communities and one cannot marry in other community. So if you see in cities, this has become common. People are getting love marriage, people are getting married in some other community and with the approval of families and society. Nobody is against anything. But if you go in villages, it's same story everywhere. Rural villages, I say. I don't say that in every village, but in the rural society where they are still, still not developed, still less education, that is the problem. Policija je zaradi okrutnega posilstva že prijela 13 moških, vključno z vodjo vaškega sveta. Sojenje zaljubljencema, ki sta bila v razmerju že 5 let, je potekalo na trgu v vasi, na katerem so dekle in njenega ljubimca privezali vsakega na svoje drevo. The powerful people who are from upper caste, so they rule the lower caste people in villages. They ask them to work as they want to. They have all their land with them. Anciently, it has to happen. It were happening, but now I'm not sure what is happening. But these things, this killing and like raping, this is happening a lot there, and not even the rural cities, in big cities also. Because if you talk about Delhi, which is capital of India, Delhi is a big city, but nearby villages there are still people where the girl is behind this covered. She's always covered, and when they see a modern girl is coming, and then they think that okay, she's open and we can do whatever we want to. Whenever they get chance, they do it. So it's not safe there to go alone after 8. Girl is not at all safe. Oblasti so minimalno zaporno kazen podvojile na 20 let za skupinsko posilstvo, posilstvo mladoletnika in posilstvo, ki ga stori policist ali predstavnik oblasti. Dodali so tudi možnost podaljšanja kazni na dosmrtno ječo brez možnosti pogojnega izpusta, v skrajnih primerih pa je možna tudi smrtna kazen. Kljub strožji zakonodaji število spolnih zločinov v Indiji še vedno raste. Nuklearna elektrarna Krško je edina slovenska jedrska elektrarna in deluje od leta 1981. Je v polovični slovenski in hrvaški lasti. V Sloveniji proizvede 40% skupne proizvedene električne energije. O prihodnosti jedrske energije smo se pogovarjali z gospodom Rožmanom, ki vodi elektrarno že 25 let. 40 let je bila obratovalna doba nuklearne elektrarne Krško v vklopu v omrežje, 60 let pa naj bi bila po novem. Torej, kaj se je zgodilo, da je podaljšana ta doba? Kaj Torej, motivi za podaljšanje življenjske dobe obratovanja so seveda ekonomski. Proizvodnja električne energije iz obstoječih jedrskih elektrarn je relativno poceni, zato seveda lastniki tovrstnih objektov gredo v postopke za podaljšanje obratovanja. Ja, naša jedrska elektrarna je dobro vzdrževana, dobro vodena, dobro tudi nadzirana strani pristojnega upravnega organa. Tako da v bistvu izpolnjujemo vse tiste, lahko bi rekli, mednarodne norme, ki danes veljajo za obratovanje jedrskih objektov. Vsi tehnološko pomembnejši objekti jedrske elektrarne stojijo na masivni železno-betonski plošči, ki tvori čvrst in potresno varen temelj. Kako pa je s skladiščenjem nevarnih odpadkov?
Pri nas se skladiščijo dve vrste radioaktivnih materialov, tako zvani nizko in srednje radioaktivni odpadki in pa izrabljeno jedrsko gorivo. Oboje skladiščimo tukaj na elektrarni sami, na varen način, zopet po kriterijih, ki veljajo v mednarodni praksi. 2013 so bile odkrite poškodbe gorivnih palic. Kaj je pravzaprav bilo, kako bi vi to laikom razložili, za kakšno nevarnost je šlo in kakšna sanacija bila potrebna, kaj se zgodilo? Torej, ni šlo za nikakršno nevarnost, skratka, šlo je za obratovalno težavo oziroma anomalijo, ki je zahtevala precej časa. Predvsem v organizacijskem smislu je bilo treba organizirati potrebne servise iz tujine, da smo te razmere sanirali. Drugače pa seveda sam dogodek ni imel nikakršnega vpliva na okolje ali na zaposlene in ni predstavljal neko posebno tveganje z vidika jedrske varnosti. Japonska nesreča v jedrski elektrarni Fukušima je pustila pečat tudi v Evropi. V Krškem zagotavljajo, da je elektrarna za primere poplav in potresov ustrezno zavarovana. Upravičeno, da ljudje reagirajo na takšne ekstremne pojave, ekstremne dogodke. Tisto, kar je na primeru Japonske seveda treba reči, da je šlo predvsem za naravno nesrečo oziroma katastrofo, ki je terjala tam 20.000 žrtev, da sama jedrska nesreča ni terjala praktično nobene žrtve, ki se je zgodila na Japonskem. Res je, da so bili ljudje iz neposredne bližine evakuirani, pa vendar. Kaj pa menijo o življenju v bližini NEK-a tamkajšnji prebivalci? Ja, moje mnenje je pozitivno, ker gledam široko na to problematiko, tudi zaradi okolja in vsega in potrebo po električni energiji, in imam sploh zaupanje v jedrsko elektrarno in v njihove strokovnjake oziroma zaposlene v nuklearni, da si ravno včasih pride do kakih malih zagat, ampak mislim, da oni so na strokovni ravni zelo visoko. Tako da imam zaupanje, čeprav mi ni povšeči, da je v našem okolju, predvsem zato, ker so naše nepremičnine veliko manj vredne, kot bi bile sicer. Glede na kakovost življenja, pa mislim, da se ne obremenjujem s tem, ker je pač nuklearna v neposredni bližini mojega doma. Jaz mislim, da tu je varno po tej zadevi, jaz mislim, da je, če pravijo te strokovnjaki, ker jaz ne moram ugotoviti nič, mislim, o tem, ker ne bi jaz vedel, ker tole itak, če bo pa kaj narobe, pa bomo hitro umirili, tako da ne bo, mislim, zadeva druga, pa nimam kaj, da bi povedal o tem zadevo. Se počutimo varno, tako da ni nekaj narobe. Zaenkrat nismo slišali nič, da je kaj narobe tazga. Moje mnenje je, da jo ne potrebujemo, ker pač ta, ki obstaja, ne obstaja naslednja elektrarna 2, ki ne je v planu, pa naj se ne gradi. Torej, zakaj pa menite, da je ne potrebujemo? Torej, kakšen bi bil vaš argument? Zakaj? Zato, ker so drugi viri. Premalo delamo na drugih virih izkoriščanja in boljše, da se delajo vetrnice, elektrarne na vetrnice, na vodo in tako naprej. Kot pa jedrska. No, jaz živim 5 km stran, 10. No, je v redu sam zdaj. Mislim, da je to vredno, zakaj pa ne delovna mesta vse, če to zapremo, je to tako. A imate kakšne strahove zaradi sevanja in podobno? Ne, mi smo tu že navajeni, tudi malo, da je tudi elektriko stopi, mi smo navajeni teh stvari. Celo življenje živim tukaj, Kakšna je torej prihodnost jedrske energije v Sloveniji? Prva prednost je ta, da ne onesnažuje okolja s toplogrednimi plini, druga pa, da predstavlja zanesljiv in stabilen vir električne energije. In nenazadnje ni odvisna od gibanja cen energentov na svetovnih trgih.
V rubriki Znani ljudje bomo govorili o največjem slovenskem pesniku Francetu Prešernu. 8. februar je namreč slovenski kulturni praznik v čast Franceta Prešerna. Ta dan je obletnica njegove smrti. Prešeren se je rodil 3. decembra leta 1800 v Vrbi na Gorenjskem v kmečki družini. Pri izbiri študija je prišlo do spora s starši, saj je mati želela, da bi postal duhovnik. Prešeren je pri odločitvi vztrajal, čeprav so mu domači in strici, duhovniki, ki so ga podpirali, odtegovali denarno pomoč. Kljub temu mu je nekako uspelo shajati. Po diplomi na Dunajski pravni fakulteti se je vrnil v Ljubljano, kjer je deloval kot odvetnik. V Ljubljani se je Prešeren tesno navezal na profesorja in knjižničarja Matija Čopa, ki je dodobra poznal tedanjo romantično književnost in miselnost. Bil je zelo izobražen, saj je govoril kar 19 jezikov. Leta 1832 je Prešeren v Celovcu opravil sodno-odvetniški izpit, vendar ne z odliko, saj je tedaj že zapadel v prvo življenjsko krizo zaradi pritiska strani domačih, ki so želeli, da se poroči z Nemko Klunovo iz Gradca. Poroko je kasneje zavrnil. Ob tej priložnosti je nastalo delo Sonetje nesreče. 6. aprila 1833 je Prešeren v Trnovski cerkvi zagledal Julijo Primic, hčer iz bogate ljubljanske družine, in se vanjo zaljubil. Ta ljubezen je močno vplivala na pesnikovo nadaljnje življenje in ustvarjanje. Leto kasneje je postal odvetniški pripravnik pri starem prijatelju Blažu Krobatu. Prešeren je v naslednjih letih doživel veliko slabih izkušenj, ki so močno zaznamovali njegovo življenje in delo. Primicova Julija njegove ljubezni ni sprejela. Leta 1839 se je poročila z bogatim plemičem. Leta 1835 je umrl Prešernov stric Jožef, ki ga je vedno podpiral. Poleg tega je poleti istega leta v Savi utonil prijatelj Čop, kar je Prešerna zelo prizadelo. Prijatelju je posvetil več pesmi, med drugim tudi pesnitev Krst pri Savici. Med letoma 1835 in 1837 se je Prešeren zbližal z Ano Jelovšek, revno služabnico pri Krobatovih, ki je bila tedaj še mladoletna. Kasneje mu je rodila 3 otroke, Terezijo, Ernestino in Franca. Ljubezenska zveza se ni poglobila, saj neizobražena Ana verjetno ni bila sposobna dohajati in razumeti Prešernovega pesniškega pogleda na svet in življenje. Zaradi številnih izgub in neuslišane ljubezni do Primicove Julije je Prešeren zapadal v vedno hujšo duševno stisko. Udajal se je alkoholu, bil je osamljen, uteho je iskal v gostilnah. Niti pri Ani ni našel tolažbe, njegova pesniška ustvarjalnost pa je pešala. Znova se je nesrečno zaljubil, tokrat v Jerico Podboj, hčerko gostilničarke Metke, v katere lokal je redno zahajal. Jerici je tudi posvetil nekaj pesmi. Prešeren je ponovno začel pesniti, leta 1846 pa je bila končno odobrena tudi njegova prošnja, že 6. po vrsti, za odvetniško mesto. Za pisarja je zaposlil sina Andreja Smoleta, gospodinila pa mu je sestra Katra. Imel je veliko dela, pa tudi poezije so se dobro prodajale. Po marčni revoluciji leta 1848 je lahko objavil Zdravljico.
Prešernovo pesniško ustvarjanje je tedaj zamrlo, bil je zagrenjen in razočaran, pojavili pa so se tudi resnejši znaki bolezni. Kmalu je obležal, trpel je zaradi ciroze. Bil je zadolžen in brez denarja, saj ni izkoriščal možnosti za zaslužek, ki so se mu kot odvetniku ponujale. Revne naj bi celo brezplačno pravno zastopal. France Prešeren je umrl 8. februarja leta 1849. Leta 1994 so Prešernovo Zdravljico uveljavili za slovensko himno. Upodobljen je na raznih kipih, bankovcih za nekdanjih 1000 slovenskih tolarjev, kovancih za 2 evra, po njem prirejajo raznorazne gledališke predstave, poznamo Prešernove nagrade, po njem pa je posnet tudi film. Sedma kitica Zdravljice je slovenska himna. Žive naj vsi narodi, ki jih repene dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Ko rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. V rubriki Fotka tedna smo izbrali fotografijo, ki je nastala v minulih dneh, ko je Slovenijo zajel ledeni oklep. Ta fotografija, veja v ledenem oklepu, je dober prikaz stanja v naravi in kljub lepoti priča o katastrofi, zaradi katere bomo posledice čutili še naslednjih nekaj let. Posnetek je naredila gospa Marjana Rejec. Vabimo vas, da nam še naprej pošiljate zanimive fotografije na elektronski naslov spletna.tv/zveza-gns.si z naslovom Fotka tedna. Med prispelimi bomo eno izbrali in jo vsak petek objavili pred koncem oddaje. Lepo se imejte in nasvidenje!